na Arkont. Želeli jih boste pokazati. Prenašamo energijo, ohranjamo ravnovesje. And hiding things inside them. When I grow old, I hope I won't forget to find them. 'Cause I've got memories and travel like gypsies in the night. I build a home and wait for someone to tear it down. Then pack it up in boxes, head for the next town running. 'Cause I've got memories and travel like gypsies in the night. And a thousand times I've seen this road, a thousand times. I've got no roots, but my home was never on the ground. I've got no roots, but my home was never on the ground. I've got no roots. I've got no roots. Lep pozdrav, spoštovane in spoštovani, v oddaji Sreda v sredo. Počasi se približujemo najpomembnejšemu katoliškemu verskemu prazniku Božiču, torej rojstvu Jezusa. In zanimivo je v teh dneh, ko bi se pravzaprav morali usmeriti v ta praznik, smo priče nečemu, kar po moji presoji presega neke zdravorazumske razmišljanja, in sicer v državnem zboru navkljub sklepu ustavnega sodišča vladajoča koalicija po vsej sili hoče spremeniti zakon o financiranju javnega, torej osnovnega šolstva, pri čemer se ne ozira pravi na sklep ustavnega sodišča, kajti s tem skuša nekako tistemu malemu številu šol v zasebni lasti, med drugim tudi seveda v lasti Rimokatoliške cerkve v Sloveniji, vzeti nekaj malega drobiža, ki bi ga morali plačevati iz javnih sredstev za izvajanje obveznega in dopolnilnega osnovnošolskega varstva. Zdi se mi, da se je Slovenska katoliška cerkev morda v tem času, ko se to dogaja pred našimi očmi v parlamentu, nekako premalo ostro, jasno, glasno odzvala na te zadeve, da bi upozorila, da konec koncev so tudi oni del osnovnega šolstva, čeprav njihove šole formalno v zasebni lasti. Moj sogovornik je soboški škof dr. Peter Štumpf, za katerega sem prepričan, da veste, da je včasih, ko je bilo treba, prav z ostrim in jedkim peresom zapisal kako misel, ki se je globoko vtisnila v spomin številnih Slovencev. Lep pozdrav, spoštovani gospod Škof. Bog da lep pozdrav. Malo dolg uvod je bil, pa vendar se mi zdi, da imate tudi vi kako sporočilo, odgovor na to, kar se zdaj dogaja. Smo dali dve izjavi na to stvar, in sicer Komisija pravičnosti in mir, katere predsednik je tudi predsednik Slovenske škofovske konference, ljubljanski nadškof metropolit monsignor Stanislav Zore, kjer je zelo jasno upozoril javnost in seveda tudi to družbeno državno sfero na nepravičnost oziroma krivično ravnanje parlamenta, predvsem tudi v odnosu do ustavnega sodišča. In potem drugi, ki se je zelo močno oglasil, je upokojeni ljubljanski nadškof dr. Anton Stres, ki je izpostavil nedemokratično
ravnanjem najprej vlade, potem pa seveda tudi parlamenta v zvezi s tem vprašanjem. Pred dvema tednoma sem se udeležil pogreba nekdanjega, sedaj upokojenega somboterskega škofa dr. Ištvana Konkolija in tam sem se tudi potem pogovarjal z nekaterimi madžarskimi škofi. Med drugimi tudi osebno z primasom Madžarske, kardinalom dr. Petrom Erdőjem, vrhunskim strokovnjakom za cerkveno pravo in do nedavnega tudi predsednikom Evropske škofovske konference. Tudi o tem vprašanju ga je zelo zanimalo. No in je bil tudi zelo začuden na tem, kar se dogaja pri nas v Sloveniji. In med drugim je dal podatek, da cerkev na Madžarski ima v svojih rokah 600 privatnih šol. In zatem desetino otrok in mladih v svojih vzgojnih ustanovah. In tudi on poudarja, da pač temeljni namen vzgoje v njihovih šolah je ohranitev družine, oče, mama, otroci in pa seveda katoliške oziroma krščanske vere. Tudi sedaj v tem evropskem kotlu. In imeli smo tudi plenarno škofovsko konferenco, katere se je odeležil tudi banjaluški škof, pomožni škof Marko Semren. In je povedal, da glede na vse to, kar sliši, ugotavlja, da je stanje za kristijane, predvsem za katoliško cerkev in katoličane v Sloveniji zdaj precej teže kot v sami Bosni. Vse to je samo še dodatno mi podkrepi misel oziroma nekako spoznanje, da zdaj več ne vemo, kater družbeni sistem je še zdaj sploh dober. Včasih smo jadikovali čez komunizem, pa si želeli demokracije. Zdaj se pa tudi že demokracija pokazuje z nekimi svojimi odločitvami kot sistem, ki ni pravičen, ki postaje celo sam v sebi totalitaren, samo do nekaterih skupin. Nekdaj smo seveda imeli tako imenovane ideologije, fašistična, nacistična, komunistična ideologija. Sedaj ideologije nimamo, ampak gre dejansko samo za eno stvar, ki napaja to evropsko demokracijo, je popolni skrajni liberalizem, ki hoče dosegati hedonizem, tudi preko takšnih stopenj, nerazumnih stopenj, kot smo jih sedaj pričali na našem parlamentu, ko se dodatno dokazuje, da je vzgoja otrok v bistvu pri nas postaja nevzgoja, kajti odsotnost vrednot je vse večja. Bil sem sedaj v nekem studiu, preden se tu mi pogovarjamo tudi na enem snemanju. In ker sem bil z novinarjem v pobednici javne torej hiše oziroma te medijske hiše, je en od delavcev tamkajšnji Pikro pripomnil, ne, da je on ateist. Jaz sem potem temu novinarju v pogovoru dejal, dejansko država brez dveh reči ne more obstajati. Kot ne more obstajati brez politike, ne more obstajati brez religije. In to pri nas ne vemo. Namreč politika daje neko družbeno, socialno, kulturno smer, religija pa to smer napaja z vrednotami. In ker smo tukaj v Sloveniji kristjani že več kot 1000 let, seveda še živimo iz teh krščanskih vrednot, čeprav sedaj vse bolj postajamo narod brez svoje lastne identitete. In seveda to privatno šolstvo
je močno, močno zaznamovano oziroma močno tudi postavlja svoje vzgojno in intelektualno delo prav na krščanskih vrednotah. In zdi se, da je parlamentarcem in seveda tudi vladi nekako na potu prav to, da ne bi se mladi več zgajali v teh ustanovah, da bi pač šli v eno smer, ki gotovo ni Evropa. Glejte, moram povedati še to, Evropska unija to ve, ne, in to tolerira. Ampak iz mnogih dogodkov in mnogih, rekli takih, tudi pritiskov s strani Evropske unije, predvsem na države Višegrajske skupine, najbolj na Poljsko, se vidi, da Evropska unija ni Evropa, ampak je nekaj drugega. A se vam ne zdi morda, jaz ne vem, to so moja, kako bi rekel, zapažanja, da del držav Evropske unije, kjer je pretežno protestantski živel, da se, ta, da se tam ta liberalizem, ki konec koncev, primer Švedske, celo predlog, da se konec koncev te Jezus in tako naprej izključi iz molitev, se mi zdi, da nekako živimo v dveh Evropah, čeprav je obema enako temelje krščanstva. Ja, Evropa je prav tukaj razdeljena in bistvo pred takšno Evropo brez krščanstva, brez temeljnih vrednot, človeških vrednot, imam jaz velik strah, že je precej časa. In v tako Evropo jaz nimam zaupanja, ker Evropa takšna kot je, sicer se spreminja, to je dejstvo, tudi v svojih kulturnih, državnih ustanovah dobiva novo podobo, vse je to seveda razvoj. Vendar vam je kot novinarju gotovo znano, da je precrljalo na dan novica, da je sveti papež Janez Pavel II. Od svoje nove maše leta 1946, 1. novembra, imel mistično doživetje, ki ga je ohranil v bistvu vse do svoje smrti. To pomeni, da se je z Bogom pogovarjal tako osebno, kot se mi dva, in da je pač tudi doživljal Boga osebno v celo v, rekel, v videnjih Kristusove podobe in tudi Marijine podobe. In je svojemu prijatelju Doskurju, kardinalu, to je bil poljski kardinal, je tudi njegov svetovalec, pač povedal, da v torej v 21. stoletju bo cerkev na veliki preizkušnji in bo pač islam vedno bolj napredoval v Evropi in gre za napredovanje v tem, da ima več življenja kot krščanstvo. In krščanstvo je tu slabelo v Evropi zaradi tega, ker nimamo sami v sebi življenje, torej ni otrok, prav zaradi hedonizma. In edino možno soočenje z tem islamom je v močni veri kristijanov. Seveda, kot ste že omenili, te vere pa ni. Ne v skandinavskih državah, ne v zahodnem delu Evrope, torej v zahodne evropskih državah, pa nažalost je tudi vedno manj v Sloveniji. Toliko slišimo vseh posod, da se morajo ljudje, ki prihajajo sem, integrirati, ampak takšna integracija z tako slabotnim krščanstvom, z tako slabotno vero je v bistvu nemožna, nemogoča. En podatek mi gre, leta 1991 se je v Sloveniji, smo v Sloveniji dobili 31.000 novorojenčkov, pred dvema letoma samo še 17.000. To pomeni ne samo, da se staramo, temveč tudi, da izumiramo. Nas ni tako. Ampak nažalost je še drug podatek, ne? Prav toliko je skoraj tudi splavov v Sloveniji. Torej, otrok, ki se ne rodijo, ker se ne smejo roditi,
z različnih vzrokov in to pomeni, da smo že naprimer tudi v Prekmurju že 10 let beležimo najnižjo rodnost, torej najslabše demografsko stanje v Sloveniji. In kar je še za nas zelo obremenjujoče, samo lansko leto je 200 srednješolcev šlo študirati v Avstrijo v razne poklice, kar pa za večino pomeni tudi, da imajo službe že tam, že skoraj zagotovljene kot srednješolci. Tako da ta šolska politika, tako kot jo peljamo zdaj, je zelo slaba, negativna in moram povedati, da je tudi zaskrbela Sveti sedež. Namreč tole, če se bo v parlamentu slovenskem vseeno ta, kako bi temu rekel, glasovalni stroj odločil, da na vkljub jasno izraženemu stališču ustavnega sodišča vseeno sprejme spremembo zakona o financiranju osnovnega šolstva, bo to prineslo preprosto dejstvo, da tisto malo, kar sicer iz proračuna gre v te zasebne šole, še tega ne bo. Ne, ker se bo to porazgubilo po raznih, tako bi rekli, bypass kanalih, ki bodo se pač spostavili. Že kot tako imamo včasih kot kakšne anekse, ne, ki ne vodijo več potem do bistvene vsebine nekih pogodb oziroma določil. Glejte, jaz imam eno osebno izkušnjo. V letih 77 do 82 sem delal tako imenovano srednjo versko šolo v Želimljem. Vmes sem še potem pauziral zaradi priprave na redovniško življenje. In ta verska šola ni bila javno priznana, torej tudi ze strani takratnega sistema ni imela nobene podpore. In financirali so to versko šolo oziroma vzdrževali kot tudi naše življenje znotraj te šole, naši starši, pa hkrati tudi razni dobrotniki doma, pa tudi po svetu. Seveda smo kot gojenci te šole morali precej delati. Tako da polovico, rekel, 50% hrane smo si kot dijaki sami predelali. Ja? Zato, ker smo imeli torej krave, prašiče, travnike, in pa tudi kmetijske stroje in vse to smo mi sami obdelovali skupaj z enim starejšim bratom, laikom, salezijancem. In seveda potem še dodatno ob Božiču oziroma pred Božičem in v veliki noči šli po Sloveniji z avtom in s kakšnim vagonom pobirati dobrine, da smo lahko živeli. Na koncu leta smo delali spite, če so osnov na državnih gimnazijah, najbolj so bile tukaj aktivne Bežigrajska, Moščanska in pa gimnazija Vide Janešič, Poljana, kjer sem tudi jaz maturiral. Tako da smo delali dvojno gimnazijo, veste, to je bil pa kar napor. Ampak zanimivo nekaj, ne? V tem, kaj se učita zasebnim narekovaju šolam, elitizem, torej, da naj bi bili v teh šolah zbrani otroci bogatejših staršev, čeprav statistika jasno in glasno pravi, ja, da je socialna struktura otrok zelo, zelo nizka oziroma šibka in še nekaj, kar očitajo, menda, da se te zasebne šole branijo učencev z posebnimi potrebami, kar zopet statistika odločno zavrača. Glejte, že v času komunizma so otroci ljubljanskih komunistov študirali v Švici, ne? To vemo. Potem vemo, da naprimer v teh naših katoliških gimnazijah je zelo, zelo veliko povpraševanje za vpis, tudi ze strani ljudi, ki imajo danes v javnem življenju kar velik vpliv, pa tudi odločitve. Zakaj? Zakaj to hočejo? Ja, najbrž bi radi svojim otrokom najboljše, ne? Ker gre za klasično izobrazbo. Veste, tu so, naprimer, na Šentviški škofijski gimnaziji je izobrazba tako vrhunska zaradi jezikov. Tudi na ostalih treh, Maribor, Želimlje in Vipava. Seveda vsaka ima svoj poudarek in tudi ti dijaki
seveda živijo en način življenja, ki je dokaj urejen z neko, nekim sistemskim urnikom, z neko disciplino, pa vendar še vedno z dovolj svobode, ki je danes odraščajoči rabi, nje je vedno rabil. Zato, ko imamo prišolske ali dodatne dejavnosti. Ne. In seveda, starši, ki odgovorno razmišljajo, si bodo zaželeli, da bi ti mladi šli v te šole. Ne. Ker gledajte, tam, kjer so danes varnostniki, tam najbrž ne bo ne učnega, pa ne vzgojnega uspeha. Po teh šolah jih še zaenkrat ni varnostnikov. Ne. Tako da, veste, tukaj vedno padamo v neko protislovje. Ne. In tudi sam imam tukaj dva vrtca, seveda pod okriljem župnije Murska Sobota, ne, stolne župnije v Murski Soboti in na Tišini, kjer starši zelo radi, celo že neverujoči, ne samo verni, vpisujejo svoje otroke tudi drugo verujoče, torej iz evangeličanske skupnosti se kakšen otrok najde tukaj. Že celo v času nosečnosti prijavljajo svojega otroka vrte, zato ker otroku hočejo najboljše. Seveda moram povedati, da so tudi tukaj vrhunski vzgojitelji. Naprimer, prav sedaj smo zvedeli, pred kakšnima dvema tednoma, da je tukaj vzgojiteljica, ki je dobila za svojo diplomsko nalogo Prešernovo nagrado. Ta vzgojiteljica je redovnica, Nuna, ne? Ja. In zanimivo, da se je njena mentorica celo upala to predlagati. To se pravi, da na pedagoški fakulteti so tudi ljudje še vendar srbtenico in so posod. Kako so se le upali dati Prešernovo nagrado? Ja, to je zanimivo, ne? Tako da čestitke tudi obema, tako mentorici, kot seveda tudi tej vzgojiteljici. No, gledajte, kakorkoli, veste, če prav izgledajo stvari tako tragične, vendar nikdar niso. Vendar se najde tudi neke rešitve, jaz mislim, da bodo tudi tu civilna iniciativa, predvsem starši, tudi potegnili svoje. Tako da bo tudi prihajalo do nekih oblik lahko izobraževanja. Ne vem, mogoče je tudi to zametek začetka nekih žovninskih šol. Kaj to, kot je to bilo včasih. Čeprav ne bodo imeli, te šole ne bodo imele javnega, javnih, torej možnosti delovanja, javnega priznanja ali financiranja, vendar znotraj teh šol bodo torej starši pa vzgojitelji, učitelji privat poučevali za svoje stroške, potem pa na koncu bodo delali izpite. Nažalost že v osnovni šoli, ampak lahko je to zametek nečesa, kar pa seveda za državo nikakor ni dobro. Ne. Spoštovani škof, ko sva se pred enim letom in pol pogovarjala, že takrat sva nekako definirala, da se v tej družbi stopnjuje neka, kako bi rekel, neko razpoloženje uperjeno zoper slovensko rimokatoliško cerkev. Tudi letos lahko kar na številnih primerih to samo potrdite. Ja, veste kaj, jaz sem zdaj že 12 let škof in nekaj sem se naučil, ne, da tudi iz nemožne situacije, včasih celo iz kake tragike ali pa nepredvidljivosti, poskušam narediti priložnost. Ne. Tako da tukaj ja, je napad na katoliško cerkev so vsakodnevni. In se seveda se stopnjujejo, vendar tega se ne smemo ustrašiti, ker tudi to je pač del našega, rekel, ustroja, notranjega ustroja cerkve, pač Jezusov učenec, verodostojni učenec, ki je preskušan s trpljenjem, na tak način tudi pokaže, da je tako v pravi cerkvi, kakor tudi v pravem odnosu do Kristusa. Moram reči, sicer tukaj pri nas v Soboti je tako eno zelo zanimivo vzdušje, ko občutim to tudi v javnih prostorih, ko pridem na kakšne prireditve, kulturne, pa celo kako narodno zabavne, zato ker sem tudi sam kar dober harmonikar, moram povedati, da zdaj tudi že v frajtonarci, ker se sam učim. In ko pridem, to nemalo začudenja zbudi pri ljudeh.
In celo nekaterih ljudje iz naših vrst opažam, torej ljudje, ki so crkveni, ki so v naših strukturah, dejavnostih, jim postane nelagodno, če se pojavim tam in si ne upajo z mano spregovoriti. In to v 21. stoletju? Ja, to je zdaj v 21. stoletju v tej naši Sloveniji. Ne? Zopet pa kakšen, ki pa ne hodi v cerkev, ki je to velja za deklariranega ateista ali komunista, pa z veseljem pride do mene in me pozdrave. Ne? Tako da tukaj je, gre za eno državo, ki je vendar še znamenje vpliva medijev, ki so močno nenaklonjeni cerkvi. Rekel bi zdaj, da mediji sicer, če bi bili, če so pred izzivom, da morajo kaj dobrega poročati, potem raje močijo. Ja, to je zdaj strategija, tako hvala za besedo. Tu bomo nadvijal, spoštovani gospod Škof. No, bi samo dodal. Naprimer, dajem primer, zelo znano, odmevno srečanje Hrvaške in Slovenske katoliške cerkve Stični. Uh-huh. Meseca oktobra, 6000 ljudi, popolnoma prezrto strani medijev. Ne. To pomeni, da mediji hočejo sovraštvo med Hrvati in Slovenci, oprostite. Tudi to je lahko eno. Ja. Namesto, da bi se veselili takšnega dogodka, ki je bilo okrog čez 3000 Hrvatov na zvočih. Ne? Potem jaz sem imel v Ludbregu 2. septembra mašo za Hrvate v Hrvaščini, v priču 250 duhovnikov in varaždinskega škofa za 20000 Hrvatov. In sem jih tam spodbudil k dobrim medsebojnim odnosom in tudi k tem, da se srečamo v Stični. Mediji so to pa nas posem prezrli. Še kar stvari je, kar so mediji nekako v narekovaju spregledali, o tem bova po kratkem postanku z radio glasnih sporočil. Želeli jih boste pokazati. Prenašamo energijo, ohranjamo ravnovesje. Holes and hiding things inside them. When I grow old, I hope I won't forget to find them. 'Cause I've got memories and travel like gypsies in the night. I build a home and wait for someone to tear it down, then pack it up in boxes, head for the next town running. 'Cause I've got memories and travel like gypsies in the night. And a thousand times I've seen this road, a thousand times. I've got no roots, but my home was never on the ground. I've got no roots, but my home was never on the ground. I've got no roots. I've got no Spoštovani škof, prav to, kar sva prej govorila, na smeh mi je šlo, ko sem bil pred dnevi
priča utvoritvi nekaj kvadratnih metrov betonskega, ne vem, kaj bi temu rekel, pločnika med evangeličansko cerkvijo in graščino v Murski Soboti, ki je zdaj poimenovan po Martinu Lutru. In nasmehnil sem se, zakaj, ko ste vi v svojem nagovoru, lahko bi rekel pogojno celo, spomnili soboškega župana Aleksandra Jevška, da v Murski Soboti obstaja tudi druga veroizpoved, in sicer rimokatoliška. Zakaj? Ker leta 2019, ko bomo Prekmurci, upam, da tudi ostali Slovenci, pristojno in primerno proslavili stoletnico naše priključitve matici, da bo tudi ta dogodek, ki pa je povsem povezan zgolj in samo z domoljubi, ki so pa nosili odore katoliškega duhovnika, da bo tudi primerno obeležen. No, z soboškim županom dr. Aleksandrom Jevškom se poznava že 18 let. Že ko sem bil še župnik v Vržeju, in moram zelo odkrito in pošteno povedati, da mi dva dobro sodelujeva. Namreč je tudi nadaljuje to podporo naši soboški Karitas Lazarjevega doma, ki jo je začel prejšnji župan, gospod Anton Štihec. Tako da brez podpore njega in občine ta zgodba karitativnosti, s katero vsak dan omogočimo kosilo 80 ljudem, ki so na robu družbe, torej so v revščini živijo. V tej zgodbi so še nekateri drugi programi. Potem pa seveda soboški župan je bil tisti, ki je dejansko javno in zelo odločno podporil materinski dom naše Karitas, ki izvaja zdaj že dve leti svoje delo v župniji svetega Jurija ob Čavnici. Potem tudi ta zgodba okrog pač tega miklavževanja v Murski Soboti. Jaz evangeličanskim bratom to zgodbo zelo privoščim, glede je le 500-letnica reformacije. In tukaj so že od leta 1523 evangeličani v Prekmurju navzoči. In Prekmurje je, ima v svojih, rekli, dednih častih, v svoji zgodovini, ne samo katoliško, ampak tudi evangeličansko zgodbo. Je pa seveda, za mene bilo bolj kot to vprašanje, ta trg, ja ali ne, to je stvar občine, pa tudi, da so ga pač poimenovali po Martinu Lutru, so pač s tem hoteli dati močno konotacijo oziroma pomen evangeličanske skupnosti v Soboti in v Prekmurju in tudi širše. Za mene, takoj kot ste rekli, stopila v ospredje ta druga zgodba, zgodba o slovenstvu, predvsem o petih katoliških duhovnikih, ki so bili zaslužni, da smo pač bili priključeni leta 19 prekmurski Slovenci k matičnemu narodu. To so dr. Franc Ivanovci, nekdanji tišinski župnik in dekan, velik profesor svetega pisma in sicer umrl, živel na prehodu stoletja v 19. v 20. stoletje in pa učitelj nekaterim narodnim voditeljem. Drugemu takemu, kjer je za njim, je Jožef Klekl starejši, ki je bil duhovnik tudi in pa seveda publicist. 40 let je urejal svoje časopisje, Družbeno-politični list novine, Marijin list in mesečnik, Marijin list in pa letni kalendar srca Jezuševega, ki jih je urejal v prekmurskem jeziku, proti koncu pa potem že v slovenskem knjižnem jeziku in držal to slovenstvo katoliško zavest v ljudeh. No in potem še dva druga znana intelektualca, Prleka, Matija Slavič, doktor, rektor univerze, odličen biblist,
ki jim pa njegov sodelavec, dr. Franc Kovačič iz Veržeja, ki je bil zgodovinar, ki so bile potem dejansko garala do skrajnosti prav v Parizu, ko so se pač črtale oziroma začrtavale ali pa določelavale meje. Tako za ta severni del Slovenije, Koroška gor in pa seveda tudi potem pri nas. In zato še peto ime je Ivan Jarič, generalni vikar za Prekmurje v tistem obdobju in pa tukajšnji župnik, ki je bil seveda zelo odločilen tudi v samih torej dogajanjih za priključitev, kot seveda tudi pozneje v medvojnem času, kajti on je za svojo modrostjo preprečil, da bi prišlo tukaj do ločitev duhov, do tako imenovanega boja, kulturnega boja ali političnega boja, ki še danes traja med partizani in domobranci. Ker je bil rekel, da mi tega tukaj ne potrebujemo. In zato je bil taka moralna avtoriteta tako za katoliške, kot tudi za ta novo nastali družbeni red, čeprav so ga potem zaprli, da je vreden tudi tega imena kot naš narodni buditelj. In seveda se mi zdi pomembno, da te ljudi obeležimo tudi z nekim spomenikom. Ne? Tako prav tudi, da damo obeležje Soboti, če že ima Miklavževo senje tam od 14. stoletja, v bistvu 15. stoletja izpričano, zgodovinsko, dokumentarno, da, oziroma dokumentirano, da postavim Miklavževo kip tukaj v vhodu v Soboto, da vemo, da smo prišli v Miklavževo mesto. In seveda, ker je bil ta praznik svetega Miklavža, ko smo odpirali ploščat Martina Lutra, sem mislil primerno, da tudi to sam sebi pripravim oziroma svoji katoliški skupnosti neko darilo. Vite, gre za uravnoteženost. Jaz opažam, na žal, v Soboti, če ste opazili, ni nobenega verskega simbola, znamenja. Mi ne nobene kapele, nobenega križa, razen dveh crkva, katoliške in pa evangeličanske, drugo pa ni nič. Bil je včasih Štorski križ tukaj pri parku, ki ima tudi svojo zgodbo. Pa tukaj je zraven, kjer je ta zraven pokopališča pri torej pogrebnem uradništvu oziroma uradu, je tako imenovana kapelica Crux Murana, pomeni križ na zidu iz 18. stoletja. No, in gospod Škof Jože Smej, velik poznavalec Prekmurja, izbrskal, da je bil prav pri tej kapelici zadnje javno obglavljanje v Murski Soboti leta 1824, soboto 5. aprila. In sicer enega mladeniča, 24 let starega Janeza Gregorja, tukaj iz Noršinec, ki je umoril nekega darbušo, nekega gostilničara, in rabel je prišel iz Mađarske, iz Čarka, blizu Krmendija, mislim, da se imenuje Čarkandija, nekaj podobnega tista vas. Tako da se mi zdi, da malo tega Miklavževskega moramo vrniti nazaj v Soboti, kajti gre za uravnotežje dveh verskih skupin oziroma dveh crkva, ki tukaj živita že stoletja in je prav, da se to vidi tudi v obeležju, v imenu, javnih imenih in pa seveda, da nam tudi to pomaga še nadaljevati to pod ekumenizma naprej. Ne? Tako da dodal bi tole še mogoče, gledajte, kakšne koli je recimo župan politične usmeritve v nekem mestu, kjer je škof, je zelo, zelo dobro in potrebno, da ta dva sodelujeta, ker drugače, če ni sodelovanja, med tem potem se vse zabre. Zanimivo je nekaj, ne? Po eni strani slišimo skozi parlamentarne mikrofone zahtevo o dosledni ločitvi cerkve od države, po drugi strani pa sami ste povedali, da cerkev skozi svojo karitativno dejavnost v Murski Soboti dnevno oskrbi za toplim obrokom več kot 80 ljudi, ki živijo pod socialnim robom, da ima katoliška cerkev materinski dom, kamor se lahko zatečejo matere, ki so pač žrtve družinske in ne vem kakega nasilja. Tu pa potem država obmolči, vzima tile obmolčijo pri takih podatkih. No, gledajte, v Sloveniji je že dolgo jasno, da nimamo pojma, kaj je to cerkev in država, oziroma kaj je ločenost cerkve od države. Ne? Pri nas gre za izločenost cerkve iz države, ne pa ločenost. Gre za dejansko tisti
Eno je sekularnost, drugo je sekularizem. Ne? In sekularnost je že Janez Emigris Krek nekako v svoji viziji, v svojih spisih videl kot nujnost. Tudi za samo cerkev, kot njeno, za njeno svobodo, za njeno nemoteno dejavnost tudi na teh področjih, ki ste jih vi zdaj izpostavili, tudi za njeno kulturno in pa tudi torej raziskovalno in drugo sfero. Seveda, se pa potem morata država in cerkev srečavati tukaj in se pogovarjati, načrtovati, preverjati in nažalost, ne vem, glejte, v parlamentu pač so se stvari zelo razdrobile, ne? Tudi na tem desnem polu so stvari zelo razdrobljene in človek že več ne ve, kako in kaj, da bi se ta glas cerkve oziroma ta vpliv cerkve, pa ne v politiko, ampak kot civilna družba, slišal in tudi bil upoštevan in uveljavljen. Več ne veš, koga bi si želel v parlamentu, ne? In ne vem, bomo morali škofje poslati 3 duhovnike notri, da bodo parlamentarci, da bodo potem z krepkimi besedami začrtali stvari tako kot oziroma zahtevali, ker takšne duhovnike imamo v našem slovenskem prostoru in vem, da se jim nekaj zelo bojijo, ne? Ampak to je tako moje javno razmišljanje, kar pa gotovo zaenkrat češ, da se duhovniki naj ne vmešavamo v politiko, ampak cerkev je pa vendar... Se bo zopet Alenka Bratušek oglasila pa rekla, škof štumf naj se drži prižnice, ne pa politike. Tako, jaz se prižnice držim, vendar na prižnici tudi rečem tisto, kar je pomembno in se mi zdi nujno, da opozorim na prednosti, pa tudi krivice v tako enem družbenem življenju, ki pa tangirajo oziroma določajo življenje tudi kristijanov kot državljanov, ker jaz lahko tudi povem kot državljan. Se, to je tisto, ne pozabimo, da se tudi državljan Republike Slovenije z vsemi pravicami, kot ima kakršenkoli politik. Ne? Dr. Štumf, bral sem vaš zapis, objavljen tudi na spletni strani Škofije Murska Sobota, ki sem ga imel najprej seveda kot neke vrste apel duhovnika škofa o tem, kako smo skrenili z nekega vrednostnega okvirja praznovanja Božiča v povsem potrošniško, ne vem kako, življenje. Zdaj pa vidim, da je to pravzaprav vaša božična poslanica. Ja. Gledajte, nisem mogel druge poslanice za letos kot to. Zato, ker kot škof tudi sam v osebnem življenju čutim takšen način božičkovanja ali način nekrščanskega praznovanja Božiča zelo obremenjujoč. Jaz si želim praznovati krščanski Božič. In to želim tudi svojim vernikom in tudi svojim duhovnikom. Brez balasta, brez tih, bi rekli, obveznosti, kako se bomo pripravili ne v svojem srcu, ne v odnosu do Boga in do bližnjega, z, torej, odnosu, torej v spovedi, za sveto mašo, ampak dejansko hodimo od trgovine do trgovine in si polnimo prtljažnik, da bomo potem nekaj praznovali, nekoga obdarovali oziroma imeli neko mizo, praznično obloženo mizo. In zame je tudi to osebno veliko ponižanje revnih, ki si tega ne morejo privoščiti. Glejte, ko sem bil 6 otrok, ni bil komunizem. V adventni čas smo zjutraj 6:30 šli k zornim mašom. Cerkev je bila polna, ni bilo še takrat ogrevanja. In potem smo šli šolo. To je bilo to. To je bil advent. Sploh nisem poznal adventnih venčkov. Edini adventni venček je bil v cerkvi. Na 24. zvečer so se
rahlo, sramežljivo prižigale lučke po hišah in smo jih gledali tako po cesti. In tudi mene sta oče in mama vzgajala v tej veri, da pač Jezušek prihaja, pride na zemljo, tudi obdari pridne otroke in tisto skromno darilo, ki nas je čakalo pri jaslicah pod božičnim drevescem, smo smatrali kot darilo iz nebes. In bili nevoščljivi temu darilu, da je bilo že v nebesih, mi še pa ne. In so sledili je polnočnica, pri kateri so bili verni in neverni sošolci. Cerkva je tako polna, da nisem mogel skup past, ker nisem mogel kam past. In zjutraj pa zopet šolo. In potem se je Božič končal z kosilom nobene božične večere, ki je pa post smo imeli. No in potem so pa za nami že nastopili tisti, ki niso bili verni, ki niso bili v cerkev, z tako imenovano novoletno lijelko in dedek mraz. Lepo. Tudi to je bilo decentno, z nekim kulturnim programom in se je to začelo in skončalo z 1. januarjem. Ne. Zdaj pa seveda te zadeve, gledajte, so postale v bistvu kar eno že vraže verje, v katerem potrošništvo tako rekoč postaja fundamentalizem. Če ne zapraviš toliko denarja, če ne zapraviš toliko, ne kupiš toliko daril, če ni toliko za slavnostno mizo, potem nisi vreden Božiča oziroma nisi enak drugim oziroma ne stopaš normalno v to družbo. In si rekel, ne, to jaz moram enkrat kočkov povedati. No in potem sem res dal to poslanico ven, kateri si želim, da bi nam Jezušek prinesel svoj Božič, ne tistega Božička ameriškega, kore že prihaja in ki leze čez balkone in okno noter in dimnike in prinaša neka drila, ker gre v bistvu za osebo, ki je oseba iz zgodb. Čim za nas, kristjane, pa je Jezušek živa oseba, živi Bog, ki je postal v našem življenju naš spremljevalec in že prerok Izaija ga je čutil dobrih 500 let pred rojstvom kot Emanuela, torej Boga z nami in tega želim sebi in tudi vernikom. Ne. Se vam ne zdi morda, da je vsaj rahlo za te stvari tudi morda kriva Rimokatoliška cerkev, ki ni pravočasno upozorila neko izkrivljeno pot praznovanja Božiča? Da se je pustilo komercializaciji, vstopu komercializacije v ta mogoče dobro. Tudi, ja, delno je tu najbrž res. Zato, ker veste, hitro smo se tudi mi odomačili z enim procesom, ki je bil pa zelo zavit, pa zelo zahrbten in zelo neko, zavajajoč. V času komunizma, naprimer pri nas, se ni smelo predvajati božičnih pesmi, ne? Kakšen jingle band se je pa slišal. To smo bili pa veseli. Aha, torej je nekaj v Božiču, ne? In ta jingle band je postajal vse glasnejši. Yeah. Sveta noč pa se bolj tiha, če pa je imela legitimno pravico pri Božiču, je pa morala nujno biti v partnerstvu jingle bandom. In tudi danes, pojete vi vele trgovine, boste Sveto noč tudi slišali, ne? Pa boste še šišno mogoče kako drugo pesem. Ampak v glavnem so to danes pesmi, ki so sicer zelo melodične, prijetne, zelo humane, zelo karitativne pesmi, ki govori o miru, ne, imamo prave bestsellerje tukaj, ne, vse veste te zgodbe o svetovnih pevcih, ki so se združili in zapeli božično. Pesem sveda brez Jezuška in tako naprej. In sveda, kar na enkrat nam je v tem dolgotrajnem procesu zmanjkalo Jezuška in Božiča. In ostal je samo komercializem. Sem dobil podatek za prejšnjo nedeljo na srednja majhna trgovina za otroške reči je zaslužila tu, pri nas. Samo meni dopolde nedeljsko 10.000 evrov, kaj še le potem vele trgovine. Torej se obračajo hudi denari tule, ne. Prav na račun Božiča, ne. Božič je pa, veste, ki je Jezus rodil v štalici, ne pa v palači, ne. En je pač s tem, da postavijo nekam v kot jaslice, ne. Če jih postavijo, če še sploh so. Če so, ne. Ker, gledajte, danes jaslic po mnogih javnih prostorih sploh, pa že tudi pri mnogih družinah več ni, ker bi motile. Motijo vest,
dajo odgovornost. Me pa sicer zelo veseli tudi ta akcija, kakorkoli, nima sicer ne daje sporočilo Jezusovem rojstvu, je pa akcija solidarnosti vsaj tem, da se otroci, ki imajo več, odpovedo, pa kupijo neko darilo in ga dajo otrokom, mislim, da se imenuje ta akcija za Božič, za en dan, nekaj podobnega, ki je čisto filantropična, ampak je lepa. To podpiram, drugače pa Božič mora ostati Jezusov rojstni dan, pa nič drugega. Dokončava naj pogovor pred Božičnim, morda bi lahko že s tem, kar ste zdaj povedali, pa vendar, so pa vseeno ljudje, so vseeno kraji, so vseeno, ne vem, posamezniki, ki pa temu Božiču vseeno dajo tisto pristnost, naprimer, od vasi Banovci do konec konca tega, kar se dogaja v Razkrižju Žive jasli, do tega, kar lahko si ogledamo v Marjanišču, v Veržeju. Je, ja, to so dejansko tako imeni etnološki poudarki. Žal zaprti med štirimi zidovi. Ki pa tudi, ja, zaprti med štirimi zidovi, ki so sicer medijsko odmevni, da bi imel tudi kot Postojnska jama, ne, jaslice v Postojnski jami. Vendar, to še vendar ni verski dogodek. Ker verski dogodek, veste, kaj je verski božični dogodek? Da jaz grem k spovedi, tudi kot škof, in sem to šel pred par dnevi, da grem k obhajilu, tudi kot škof, čeprav škof in duhovniki mašujemo, ne, da se ostavimo pri jaslicah in premišljujemo o tem skrivnostnem dotiku Boga, ki se je v detetu učlovečil, in da na Božič poskušam spoznati, da je Kristus prišel zato, da bi imeli življenje v izobilju. In iz tega spoznanja potem jaz poskušam pristopiti k bližnjemu, pa mu to življenje nekoliko olepšati. Tudi s kakšnim darilcem, s kakšnim obiskom, za kakšno dobro besedo in ponovno. Ampak to je spoved, upajilo, torej Božična sveta maša, jaslica ali v cerkve ali doma in pa seveda potem pristop do bližnjega. Ne. To je Božič. Ne. Ker je Božič družinski praznik. Ja, seveda, v tem oziru. Ne samo znotraj kroga družine, in pa, ampak širše. Seveda, zdaj vsi ti božični dogodki, kot v Postojnski jami, kot v Banovci, kot, ne vem, so lahko samo etnološki dogodki, niso še pa to dogodki, ki bi me popeljali v mojem odnosu do Kristusa, prav na srečanje z njim. Ne? To še pa ne. Spoštovani dr. Peter Štumf, soboški škop, hvala za pogovor in vse dobro o Božiču in novem letu. Tudi vam, spoštovani gospod Boris, tudi vsem, ki so jo gledali in poslušali, pa res želim tudi v tem božičnem praznovanju, da bi srečali Kristusa oziroma da bi doživeli krščanski Božič, pa tudi za 2018, novo leto, naj bo blagoslovljeno, pa varno in mirno, ter polno upanje in korajže, in tega si poskušamo dati tudi drug drugemu. Hvala lepa. Hvala lepa še enkrat. Vidimo se čez teden. Srečno.